hvala. Lepo pozdravljeni, najlepša hvala za najavo in vabilo na tole predstavitev. Kot rečeno, sem Mateja Vodiškar, koordinatorka v Centru za mednarodno sodelovanje v Mestni knjižnici Ljubljana. Druga koordinatorka Simona Šinko je te dni v Bruslju na dogodku Erasmus+, na katerem išče nove partnerje za naše projekte in mobilnosti. V MKL pa skupaj razvijava in vodiva mobilnosti v okviru Erasmus+. Najprej na kratko o tem, kaj boste danes izvedeli. Po uvodu bom govorila o tem, kaj je skupinska mobilnost učečih se odraslih. Nato boste spoznali, kako se mobilnosti lotevamo v MKL. Predstavila bom izvedene skupinske mobilnosti lani in letos. Dodala priporočila za druge knjižnice in povedala tudi nekaj o razširjeni akreditaciji, ki jo načrtujemo v MKL. Na tej drsnici sta objavljena najina elektronska naslova ter skupni elektronski naslov Centra za mednarodno sodelovanje v MKL. Preko vseh treh naslovov se lahko knjižničarji z veseljem obrnejo na naju, če imajo kakšno vprašanja oziroma potrebujejo pomoč med pripravo svojih projektov Erasmus+, ali pa tudi konkretnih mobilnosti. V okviru Erasmus+ akreditacije v MKL izvajamo 4 mobilnosti: sledenje na delovnem mestu, udeležbo na tečajih, vabljanje strokovnjakov in pa skupinsko mobilnost. In skupinska mobilnost učečih se odraslih je aktivnost, ki omogoča, da skupina udeležencev odide v tujino na kratkoročno izmenjavo, kjer preko kulturnih, jezikovnih in izobraževalnih vsebin razvija ključne kompetence Evropskega okvira za vseživljenjsko učenje. Te kompetence vključujejo pismenost, večjezičnost, matematično, naravoslovno in tehniško pismenost, digitalne spretnosti, osebnostne in družbene kompetence, aktivno državljanstvo, podjetnost ter kulturno zavest in izražanje. V MKL posebej krepimo predvsem večjezičnost, pismenost ter kulturno zavest in izražanje, kompetence, ki so za knjižničarje in učeče se odrasle še posebej dragocene. Mobilnost obsega celoten proces, pripravo skupine, izvedbo ter spremljanje udeležencev in spremljevalcev. V Mestni knjižnici Ljubljana se mobilnosti lotevamo sistematično, premišljeno in s ciljem, da našim zaposlenim, izvajalcem programov ter učečim se odraslim omogočimo nova znanja, medkulturne izkušnje in širjenje obzorij. Akreditacija na področju izobraževanja odraslih nam omogoča, da naše bralne skupine, izvajalci izobraževalnih programov in drugi udeleženci pridobijo neposredno izkušnjo učenja, ustvarjanja in povezovanja v evropskem prostoru. V okviru mobilnosti v projekt vključimo izvajalce bralnih klubov in drugih izobraževalnih programov za uporabnike MKL. Na mobilnosti sodelujejo naši učeči se odrasli, torej uporabniki, bralci, ki se že udeležujejo naših bralnih skupin, dogodkov in izobraževanj, spremljajo pa jih naši zaposleni, ki te dejavnosti izvajajo poleg svojega rednega dela. Vlogo koordinacije prevzame Center za mednarodno sodelovanje, ki skrbi za celotno dokumentacijo, komunikacijo z gostiteljskimi organizacijami, podporo zaposlenim ter pomaga pri pripravi programa in pisanju spremljevalnih vsebin, kot so učne knjižice in članki. Finančni del projekta je jasen in pregleden. Mobilnosti so financirane s strani Evropske unije, ki zagotavlja pavšalne zneske. Ti so odvisni od trajanja aktivnosti, lokacije in števila udeležencev. V sklopu financiranja prejmemo tudi organizacijsko podporo, ki pokriva logistiko, pripravo in izvedbo programa. Sredstva prejme organizacija v 2 delih, 80% že v odobritvi projekta, torej vnaprej, preostalih 20% pa po oddaji zaključnega poročila. Da boste imeli predstavo o višini sredstev, naj povem, da za skupino 10 udeležencev celotna podpora znaša okrog 13.000 evrov, kar praviloma zadošča za izvedbo aktivnosti. Zaradi tega je udeležba za naše uporabnike popolnoma brezplačna, saj se vsi stroški krijejo iz evropskih sredstev. V zadnjih 2 letih smo v okviru projekta izvedli več skupinskih mobilnosti v različne evropske države, s katerimi smo povezovali bralne skupine, knjižnice ter udeležence iz različnih okolij. Maja lani je bralna skupina obiskala Norveško, spletna skupina deluje v MKL od leta 2021, člani se enkrat mesečno srečujejo po Zoomu in se pogovarjajo o izbrani knjigi.
Ker se vsi udeleženci bralne skupine še niso videli v živo, je bila mobilnost odlična priložnost za to, da se lahko med seboj bolje spoznajo in družijo, hkrati pa kot ljubitelji dobre literature spoznavajo kulturo Norveške ne le prek branja, pač pa tudi iz prve roke. V Oslu so obiskali več knjižnic, se srečali z lokalnimi bralnimi skupinami ter raziskovali literarno in kulturno podobo mesta. Program je vključeval Ibsenovo pot, zgodovinske oglede, muzeje ter ogled klimatske razstave. Septembra lani so bili člani bralnega kluba v Provansi, udeleženci so se že med pripravami osredotočili na jasen cilj, poglobiti svoje znanje o francoski, zlasti provansalski kulturi in literaturi, kar so podprli z branjem del francoskih avtorjev in skupnimi razpravami. Pomemben del programa je bilo medkulturno druženje, sodelovali so z lokalnim bralnim klubom, predstavili slovensko kulturo ter se udeležili skupnih literarnih, ustvarjalnih in tudi kulinaričnih aktivnosti. Mobilnost je tako povezala jezikovno učenje, literaturo in spoznavanje okolja ter udeležencem omogočila razvoj komunikacijskih veščin, širjenje kulturnih obzorij in krepitev občutka skupnosti. Marca letos so bili udeleženci mobilnosti v Valencijo člani bralne skupine Literarna srečanja v španščini, ki prihajajo iz različnih starostnih, jezikovnih in kulturnih okolij. Na mobilnost so se pripravljali z več pripravljalnimi srečanji v knjižnici, jezikovnim, kjer so v parih oblikovali predstavitve v španščini, spoznavali izbrana literarna dela ter prejeli učne knjižice z vsemi potrebnimi informacijami. V Valenciji so se srečali z lokalnimi bralci, sodelovali na literarnem dogodku z domačim avtorjem, obiskali muzeje, knjižnice in druge kulturne ustanove ter se udeležili strokovnega programa v nacionalni knjižnici. Skupina udeleženk kreativnih delavnic, ki jih tudi ponujamo v MKL, je aprila v Dubrovniku preko neformalnega učenja spoznavala in spoznala, upajmo, hrvaško kulturo, zgodovino in tradicije Dubrovnika, pri čemer so se srečale tudi s tradicionalnimi obrtmi. Pomemben del programa je bil namenjen trajnostnim praksam, od ekodelavnice z naravnimi izdelki do spoznavanja okolju prijaznih materialov v muzejski dediščini, kar je okrepilo razumevanje pomena odgovorne rabe naravnih virov. V lokalnem okolju so razvijale komunikacijske veščine, samozavest pri javnem nastopanju ter medkulturno in medgeneracijsko sodelovanje. Hkrati pa so lokalne skupnosti predstavile slovensko kulturo in dobre trajnostne prakse. Na skupinski mobilnosti v Donji Stubici sta se prvič skupaj srečali dve dolgoletni bralni skupini MKL, srečanje s knjigo za starejše in pogovor ob knjigi, katerih članice so v povprečju stare 76 let, kar je mobilnost uvrstilo med najstarejše v programu Erasmus+. Mobilnost je bila zasnovana kot vključujoča učna izkušnja za osebe z manj priložnostmi, zato so bile priprave skrbno prilagojene starostni skupini udeleženk, od osebnih učnih knjižic in jasne komunikacije do odpravljanja logističnih ovir, kar je omogočilo njihovo polno in enakovredno sodelovanje. V dvodnevnem programu, ki ga je gostilo kulturno društvo, so udeleženke spoznavale kajkavsko kulturno dediščino, zgodovino kmečkih uporov, delovanje lokalnih kulturnih ustanov ter se srečale z bralno skupino, s katero so razpravljale o lokalni zgodovini. Skozi vodene oglede, pogovore in izkustvene dejavnosti so spoznavali, kako knjižnice in muzeji krepijo skupnost, medkulturni dialog in ohranjanje dediščine. Udeleženci projekta Modra leta so julija spoznavali Alicante in Madrid. V Alicanteju so udeleženci razvijali jezikovne, digitalne in socialne veščine v varnem okolju ter spoznavali mediteranski življenjski slog, trajnost in pomen zdravega staranja. V Madridu pa so nadgradili izkušnjo s sodelovanjem v delavnicah, predstavitvah in medkulturni izmenjavi v izobraževalnem centru. Celoten program je povezal učenje, medkulturno razumevanje, vključevanje in osebno ter skupnostno rast ter dopolnil programe za starejše v Mestni knjižnici Ljubljana. Njihovi gostitelji so nas novembra obiskali tudi v MKL, o tem morda kdaj drugič. Bili so navdušeni nad našimi enotami in gostoljubnostjo in pravijo, da se bodo zagotovo k nam še vrnili.
Oktobrski obisk udeleženk bralne skupine Knjižna čajanka v Helsinkih pa je združeval oglede znamenitih finskih knjižnic, literarna druženja, branja v različnih jezikih, predstavitev Slovenije ter ustvarjalne delavnice povezane s finsko in slovensko tradicijo. Njihove priprave so vključevale branje knjig finskih avtorjev, predavanja prevajalke, delavnico izdelovanja ličja in ogled filma. Na Finskem so udeleženke spoznavale različne knjižnice, sodelovale so v ustvarjalnih delavnicah iz naravnih materialov, se srečale z lokalnimi bralnimi klubi in izmenjale literarne izkušnje, tudi s simultanim prevajanjem. Obisk enega od starodavnih mest pa je udeleženkam omogočil pogled v finsko literarno in kulturno dediščino, medkulturno povezovanje ter poglobitev družabnih in literarnih vezi znotraj skupine. Udeleženci mobilnosti so svoje izkušnje opisali kot navdihujoče, življenjsko pomembne in opogumljajoče, pogosto poudarjajo občutek lastne rasti, povezanosti s skupino, novo samozavest ter razširjena obzorja. Mnogi so prvič leteli z letalom, celo prvič obiskali tujino ali prvič izkusili skupinsko medkulturno učenje. Veliko pomenijo tudi prijetna presenečenja, nova prijateljstva, občutek pripadnosti in spoznanje, da se lahko učimo vse življenje, ne glede na starost. Kakšna so naša priporočila za druge knjižnice? Knjižnice lahko prijavijo lasten mobilnostni projekt, torej tudi če nimajo akreditacije, prijave na kratkotrajni projekt K2 potekajo preko nacionalne agencije CMEPIUS. Trenutno je odprt razpis 2026, ki ga spremljajo delavnice in predstavitve za prijavitelje. Tule imate tudi link za kasnejši ogled, če boste želeli. Dodatne informacije so na voljo preko rednih poročil v knjižničarskih novicah in objav na spletni platformi za učenje odraslih v Evropi, EPALE, ki jih objavljajo tudi udeleženci mobilnosti knjižnice Mirana Jarca Novo mesto in knjižnice Šmarje pri Jelšah, ki imata prav tako akreditacijo Erasmus kot mi. V MKL pa za drugo polovico leta 2026 načrtujemo razširitev Erasmus plus akreditacije v konzorcijsko akreditacijo, kar bi nam omogočilo, da v prihodnje podporo ponudimo tudi drugim knjižnicam po Sloveniji. Že prej bomo v okviru učnega centra MKL organizirali 2 spletni predstavitvi, v katerih bomo 16. in 30. januarja podrobno predstavili program Erasmus plus za učeče se odrasle in odgovorili na vsa vprašanja knjižničarjev, ki se pojavljajo pred, med in po mobilnosti zaposlenih in uporabnikov, tako da vas vabim, da se nam pridružite, če želite še več izvedeti o teh mobilnostih. Z veseljem z vami delimo tudi priporočila in misli knjižničarjev in ostalih zaposlenih, ki so na mobilnostih sodelovali kot organizatorji in spremljevalci. Pravijo, da je mobilnost z uporabniki prinesla izjemno bogato izkušnjo, ki je krepila tako medkulturne stike kot osebne in skupinske vezi. Obisk tujih knjižnic in sodelovanje v delavnicah je omogočilo spoznavanje novih praks ter povezovanje z drugimi bralnimi skupinami. Priznavajo, da je bilo načrtovanje zahtevno in polno logističnih izzivov, ampak kljub temu so prepričani, da je to odlično, ker se je dinamika bralnih srečanj po mobilnosti občutno izboljšala. Posebno pozornost je bilo treba nameniti potrebam starejših udeležencev, kot so zdravstvene zahteve, utrujenost in omejitve pri potovanju, kar zahteva potrpežljivost in prilagodljivost spremljevalcev. Kljub izzivom pa so vsi udeleženci mobilnosti doživeli kot dragoceno, navdihujočo in nepozabno izkušnjo, ki bogati tako posameznike kot skupino. Kot rečeno, naši zaposleni redno objavljajo poglobljena poročila o mobilnostih v knjižničarskih novicah ter na portalu EPALE. Med drugimi priporočamo naslednje prispevke, dodane so jim tudi povezave, tako da si jih lahko kadarkoli v miru preberete. Gre za res dolge poglobljene članke, ampak dobili boste ogromno bogatih informacij za morebitne vaše mobilnosti. Koristen vir je pa tudi priročnik EU za mobilnost učečih se odraslih, ki ponuja pregled smernic, primerov dobrih praks in podpore za organizacije, ki želijo začeti izvajati mobilnosti. Tako toliko na kratko, mogoče pa kdaj še več podrobnosti, če boste to seveda želeli. Hvala lepa.